Yeah. Poglejte dobro, kje je moj mož zabode nož v školjko. Tole je edino mesto, kjer se školjka lahko odpre. Je ne poškodujemo. Obrežemo mišice. In skoraj pripravljena. Iza, Mael, boste vi dve pokazali, kako se je morske tartufe? Ja, največje. Tako se je, Iza. Sedaj limono. So odlični.
so najboljši. Dobri? Meni se res ful dobro. Bravo, Iza. Bravo, Maj.